ker smo ravno v prazničnem času, dovolite mi, da vam v imenu upravnega odbora Društva Belis in vseh članov, ki smo tukaj, in vseh, ki nas spremljate, vsem vam bi rad zaželel blagoslovljene in mirne velikonočne praznike. To so moje prve besede danes in glejte, naj bo to, bom rekel, čas upanja, naj bo čas svetlobe, predvsem pa notranjega prebojenja, ki ga v teh prelomnih časih še kako potrebujemo. No, preden pa se danes poglobimo v te vsebine, ki sem vam jih poslal, seveda moramo opraviti še eno tako formalnost in na vrsti je pregled in sprejem zapisnika našega prejšnjega 216. Zoom srečanja in zapisnik sem vam poslal po elektronski poti. Upam, da ste kaj kliknili, prebrali, pogledali. Hvala lepa. Potem danes potrjujemo 216. zapisnik z našega srečanja kot ustrezen in sprejet. Hvala lepa. Seveda pa hvala tudi Teji, ki se redno tako potrudi in nam vse to pisno uredi. Tudi Teja, srčna hvala tebi. Torej, po tem uradnem delu pa prehajamo na temo, ki bo verjetno marsikomu od vas odprla oči na nek poseben način. No, govorili bomo o novi knjigi Mihaela Belisa, ki stoji pred vami, Žamet na pest v svileni rokavici. Glejte, to ni še ena knjiga, no, tako izgleda, vidite. Poslal sem vam tudi slike, ampak to je knjiga o politiki. To je knjiga o politiki, ki neusmiljeno secira in analizira vsa ministrstva z vsemi floskulami, ki nam jih redno in po tekočem traku pač pošiljajo. Dejansko skriva vsebino ta knjiga za načrtno odvzemanje naše suverenosti, naše samostojnosti in predvsem dostojanstva. Zakaj smo se torej danes zbrali tukaj? Kot rečeno, to knjigo in tematiko, ki na prvi pogled morda zveni kot kakšna kriminalka. Ta naslov, Žamet na pest v svileni rokavici. Ko boste slišali, o čem govori knjiga z današnji reviziji, vsaj v tej predstavitvi, boste videli, da gre dejansko za čisto realnost, ki sem jo jaz skušal kot avtor na nek način ubesediti. Ste se kdaj vprašali, zakaj so vsi po vrsti tako do nas, bom rekel, operjeni, da nam omejujejo življenje? In vse to je zapakirano v neke besede, kot so: to gre za vaše dobro, za vašo varnost ali za boljšo prihodnost. Skozi nam obljubljajo te lepe besede, kot da smo mi njihovi otroci. Tako nas obravnavajo. In knjigo, ki jo danes predstavljam, nam daje ne le odgovorov, ampak tudi daje očala, s katerimi bomo končno videli tisto, kar je bilo ves čas že vidno, ampak nerazumljeno. Torej, gre za globoko analizo sistema, ki jo kot avtor imenujem pasivna prijazna agresija. Pasivna prijazna agresija. Agresija z nasmehom, če hočete. To ni neka teorija zarote, ampak to je knjiga, ki podaja normativni, ali pa z drugimi besedami pravni priročnik, ki temelji na dejanskih zakonih, ki so bili sprejeti na uradnih dokumentih naših ministrstev. Zdaj, če sem, bom rekel, na nek način pošten, poglejte, vsi si želimo biti kaj? Zdravi. Vsi si želimo biti na varnem, varno da je, ne? In kdo si ne želi živeti v čistem okolju? Dajte mi to povedati. To je splošno obče sprejeto. Kdo bi bil proti temu? Nihče ne more biti proti temu. Zato, ker je pozitivno naravnano. In ravno v tem je celoten trik njihove dikcije, njihovega govorjenja. In jaz skušam skozi to knjigo razložiti, kako se ti plemeniti cilji, ki se oblačijo v čudovite besede,
kot jih poznamo, jaz sem o teh že govoril, 17 ciljev, agende 2030, uporabljajo kot, bom rekel, etični ščit v tem lepem govorjenju. In pod tem ščitom pa se skriva taka žametna pest, ki nas davi, se pravi, vsi se nam smejejo na uradih, na televiziji nam z nasmeškom govorijo, ko prideš v realnost, te pa davijo. In to je s temi besedami povedano, žametna pest v svileni rokavici. In danes bomo skušali skozi ta proces iti in videti, kako ta sistem v Sloveniji deluje, kako se naših 17 ministrstev prelevilo v operativce, v agente, te globalne agende in zakaj je tako težko pravzaprav se upreti in reči ne. Ljudje sploh nimajo moči reči ne, ko pride v situacijo, sicer ga boli, sicer ne dobi odgovora, ampak ne more reči ne, zato ker reče, vi pa niste za trajnost, vi pa niste za optimizacijo, vi ste pa tako nazadnjaški, se pravi, če nekaj hočeš reči, si že nazadnjaški. Ampak brez skrbi, cilj današnjega srečanja ni, veste, da bi jaz strašil ali pa da bi nas bilo strah, ampak kaj je cilj? Da prepoznamo, da se prebudimo, pa da vidimo te stvari tako, kot stojijo. Ker ko enkrat razumeš trik čarovnika, Matej, ko enkrat razumeš trik čarovnika, te ta ne more več prelisičiti, zato ker poznaš trik. In danes bomo te trike malo pogledali. Veste, kaj bomo pogledali? Pod pokrov te pasivne, prijazne agresije. Kako nas na lep, mehek, prijazen način podrejajo. Obljubljajo, ne vem, vse mogoče. Zastonj, optimizirano, hitro, kvalitetno. Najprej pa moramo razumeti ta termin pasivna, prijazna agresija. Kaj to pravzaprav pomeni? Glejte, to je tisto, ko vam, na primer, uradnik z nasmeškom na obrazu reče, ko pridete pred okenco, recimo, ja, gospod, razumemo vašo stisko, vse razumemo, vemo, da je hudo, ampak glejte, naši postopki so takšni in vam ne moremo ugoditi. In to je ta birokratski labirint, kjer ga slišite na vsakem okencu, kamorkoli pridete. Labirint, ki vas ne zavrne s kričanjem, slabo voljo, ampak na prijazen način, ne dobite pa nič in to vse nas izčrpuje. Temu se reče politična, korektna neodzivnost. Sistem nas ne napada več s pendriki, ne napada več z ne vem čem, ampak s PR strokovnjaki. In jaz sem skušal skozi to knjigo in upam, da mi je tudi uspelo razčleniti 4 tipe agresije skozi cel proces teh, bom rekel, 180 strani ali koliko je knjiga. In gledajte, prvi je ta birokratski labirint, o katerem smo ravno kar rekli, kjer se moč skriva za spoštovanjem pravil. Ste slišali, kaj sem rekel? Spoštovanjem pravil, ne zakonov. Navodil, pravil, zdaj vse po pravilu, pa obvezno, zakonov itak ni več, Drugi problem, ki nastane v teh 4, pa je paternalizem. To pomeni, ko se država obnaša do nas kot en vzvišen, prijazen starš, ki nas vodi, mi pa smo zanjo otroci, ki ne vemo, kaj je dobro za nas. In kot sem že prej v uvodu povedal, sem danes pač bil doma, smo imeli kosilo, sem se malo legel in vmes je Iviljana dala malo veseljaka. In kaj poslušam, pravijo, ja, pa vi veste, koliko jajc morate za veliko noč skuhati. Poslušajte, v število jajc se nam utikajo. Veste, kaj so rekli? Ja, Kristusova leta, veste, 33, če pa niste tako bogati, ali pa če nimate jajc, ali pa jih je zmanjkalo, potem 7 zadostuje. Veste, 7 je naravno število, no, če jih nimate 7, pol je to 15. Če pa nimate 15, je pa dovolj, veste, tudi 21. Skratka, to mora biti neparno.
Mora biti neparno, so rekli. Na televiziji se vtikajo število jajc, ki jih bomo mi doma imeli za veliko noč. In tako ljudje tega ne opazijo, zato ker je subverzivno govorenje. In potem imamo pa potem naprej, to se pravi, to je ta drugi del. Potem imamo pa naprej tretji, ne? Tretji je pa participativni teater. Pravijo, ja, nikogar ne bomo pustili za seboj, vsi morate sodelovati. Vsi morate se pridružiti. Ja, komu, kaj, zakaj se moram pridruževati nekaj, kar nikoli ne, zakaj bi mogel v tem družbenem gledališču sodelovati glih na vseh frontah z 20 ministrstvi. Včasih je bilo 6, pa je bilo dovolj, zdaj jih je pa 20, pa niti imen več ne vemo. Veste, tiste javne razprave, saj veste, kjer nas poslušajo, kimajo, ko mi kaj rečemo. Mogoče celo se fajn zdi, ko si nekdo nekaj zapiše, tako da zgleda, ne? Ampak kaj na koncu? Na koncu pa ugotovimo, da so pod mizo že davnaj vse sprejeli, da je bilo že vse sprejeti, pa vsi zakoni so bili že zdavnaj sprejeti, pa vse sodbe so bile že zdavnaj sprejete, pa vse politične odločitve so bile že zdavnaj prej sprejete pod mizo. Oni pa nam kimajo, delajo javne razprave o zadevah, ki so že zdavnaj sprejete. Samo zaradi občutka javne, bom rekel, razprave. To je ta trik. In potem smo pri četrtem triku v tej knjigi noter, ki ga opisujem, seveda malo na širši, in ta je pa še najbolj nevaren, to je pa jezikovni evfemizem. Kaj je jezikovni evfemizem? Se sliši v bistvu strašno strokovno, je pa zadeva zelo preprosta. To je pa sterilizacija konflikta. Čiščenje konflikta, ne? In ko boste recimo na mesto kričanja, glejte, kaj so nam naredili, krivica, pa nam recimo ne napišejo v časopisu, da je to zdaj krivica, niti varuh človekovih pravic se ne odzove, informacijski pooblaščenec najmanj, na sodišču pa itak ne dobiš nič rešeno, ne? In veste, kaj temu reče? Optimizacija procesov. Temu se reče krčenje pravic in namesto prisile o spodbujanju odgovornega vedenja, ne? To se pravi, namesto prisile, oni zdaj nas nenehno spodbujajo, da moramo mi se odgovorno vesti, da je naše vedenje neodgovorno. In tako nam odvzamejo dejansko besede, s katerimi bi mi sploh lahko izrazili, bom rekel, neko svoje nezadovoljstvo, včasih jezo, včasih bes, in ljudem tako vzamejo moč, v obraz se smejejo. Lejte, čisto preprosto, ponovim še enkrat odprej. Če je vse predstavljeno kot trajnostno in napredno, postane vsak kritik avtomatično nazadnjaški ali pa protiznanstven. Tako to deluje. In v knjigi noter so nauki in nasveti, pravzaprav bom rekel, knjiga nas uči zdaj, kako prepoznati te pasti. Jaz pravim, da se prava svoboda ne meri po tem, kako vljudno nam vladajo. Ne. Prava svoboda se meri po tem, koliko dejanskega vpliva imamo mi na te odločitve. Danes v Sloveniji pa se zdi, da imamo samo še videz vpliva, medtem ko nas ti algoritmi digitalni in birokratski protokoli vedno bolj potiskajo v kot. Če imaš potrdilo, si zraven, če ga nimaš, nimaš. Te ni zraven. In ko se poskušamo opreti, kaj se zgodi? Naletimo na čisti tehnokratski zid strokovnosti. To je strokovno, to ni strokovno in tako naprej. In kaj nam rečejo? Ja, to vprašajte stroko, ker laik tega ne more razumeti. In vi ste laik, vi nič ne razumete. Ko majhne otroke nas tretirajo. Veste kaj? In s tem seveda nam posredno, v podzavesti odvzamejo pravico sploh do mnenja o lastnem življenju. Tako kot sem prej rekel, jaz ne vem, koliko jajc je treba kuhati, torej jih ne bom skuhal za soboto, ker nisem pozabil številke. No in tako pridemo zdaj, glede na te 4 stvari, ki sem jih zdaj navedel, na matrico, ki sem jo skušal razvozlati.
to je matrica 20 ministrstev in sicer 17 ministrstev, kjer k vsakemu ministrstvu spada en cilj te agende, plus 3 ministrstva, ki potem, če kaj ne gre dobro in ne gre dobro, veliko ne gre dobro, potem skušajo preko medijev, preko komunikacije, preko policije in preko drugih, bom rekel, javne uprave to miriti, to žogico, zato da potem seveda preusmerijo pozornost. In ko pridemo do jedra knjige, do te matrice, jaz kar to imenujem 17 plus 3. In točno toliko, ne vem, vse verjetno ste vedeli ali pa ne, imamo ministrstev, kot sem rekel 20, in vsako od njih pokriva en cilj. Mislite, da je to naključje? Ko je Golob prišel na vlado, je ne vem koliko ministrstev dal zraven, 6. Se spomnite, pred 4 leti. To je sistemska struktura, ker za 6 ciljev je zmanjkalo ministrstev. In vsako ministrstvo posebej bomo skušali v tej predstavitvi sleči, povedati kaj več o tem. No, poglejmo si nekaj primerov, ki jih vsi čutimo. Začnimo z najhujšim ministrstvom, Ministrstvo za zdravje. Obljubljajo nam kaj? Dostopnost in obljubljajo nam digitalizacijo. V realnosti pa kaj? Dobimo ritualizacijo čakanja, politiko čakanja, negodovanje čakanja. Nas zdravijo s čakanjem, s čakalnimi vrstami. Ko ljudje opozarjamo na čakalne vrste, pa dobimo kaj? Elektronski portal ZVEM. Tam prijavi se na ZVEM, tam so vse rešitve gor. Človek pa umira. Ali pa ga kaj boli. Ali pa ne more več živeti zaradi bolečin. Veste, to je agresija, ki stisko človeka spremeni v digitalni podatek. In pol ti klikaš tam, kaj ti je na spletni strani, podatki grejo v Ameriko in potem seveda, ker vejo, da si zdaj ranljiv človek, vidijo, kaj imaš, ker si vse življenje delal, si zdaj bolan, nemočen in potem se začnejo rubeži. To je ta digitalizacija. Informacija, kdaj si najbolj ranljiv, takrat napadejo. Drugo ministrstvo, vzemimo za primer Ministrstvo za delo in družino. Pod krinko opolnomočenja uvajajo popoln nadzor nad premoženjem revnih. Ministrstvo za delo je zraven, a ne? Najprej zdravje, pa delo. Če nimaš dela, nimaš financ, nimaš moči. Če nimaš nič kaj, si podvržen komu? Birokratskemu terorju. Kjer morajo, recimo, samohranilke morajo vedno dokazovati, kdo spi v njihovi hiši, da ne izgubijo pomoči socialne. Ja? Nadalje, na drugo ministrstvo, spet gremo, na Ministrstvo za okolje in energijo. Dajmo skrajšati to njihovo ime. Tu se uporablja pa eko-krivda. Vsi smo krivi, ker dihamo, ker hodimo lulat, ker hodimo kakat, ker jemo, vsi imamo eko-krivdo. Oni nam obljubljajo čist planet, v zameno pa nam kaj? Nezakonito omejujejo lastne vire, recimo drva. Kolikim kmetom se dogaja, kaj se dogaja z drvi, z gozdom, z viri, ki jih imajo kmetje in nasilijo kam? V drage toplotne črpalke, dragi moji, največji biznis trenutno so črpalke po vsej Sloveniji, ki so naredili predpise, da ljudje morajo imeti toplotne črpalke, ki so popolnoma odvisne od česa? Od elektrike. Z drvi Bog ne da, da bi se kadilo z dimnika. Potem je to eko-krivda, ki jo oni nadzirajo. Pol so pa kazni. Temu se pa reče, veste, po domače, energetska kastracija. Pa gremo naprej. Ministrstvo za kmetijstvo. Kaj Ministrstvo za kmetijstvo počne? Naj vam povem, nič drugega kot to, da uničujejo malega kmeta z neskončnimi digitalnimi evidencami o gnojenju, medtem ko sateliti, čakajte, kako se jim že reče, Sentinel, mislim, da so Sentinel, nadzirajo pa vsak kvadratni meter njihove zemlje. Če kmet ne pokosi trave na točno določen dan, kaj se zgodi? Algoritem to vidi skozi optiko, odvzame subvencijo. Ti ne dobiš več denarja, ker si se priključil na to digitalizacijo. To je, veste, panoptični nadzor, vsemogočni nadzor, ki ga seveda Ministrstvo za kmetijstvo zapakira v kaj?
v skrb za biotsko raznovrstnost. Mora travica rasti, tista rožica mora biti, ne smeš je pokositi, ker če se to zgodi, ne dobiš več denarja. In postane vse divje, zemlja pa nerodovitna. In tako naprej, glejte, ta matrica, 17 ministrstev, ki vsako po svoje pritiska na področje, ki ga pač, za katero naj bi bilo odgovorno, pa ni, ne bi delovala, če ne bi imela svojih 3 amortizerjev. Sem jih že uvodoma omenil, ampak ti amortizerji, jaz jim kar rečem, budna očesa. To so tista 3 ministrstva, ki nastopijo, ko prijaznost več ne zaleže, ko se ljudje začnejo buditi in povezovati. No, in takrat se začenja protipovezovalna akcija pod budnim očesom. No, in kdo so to? To so pa zdaj Ministrstvo za finance, Ministrstvo za notranje zadeve in pa UKOM. Za komunikacije. TV pa radio pa tak naprej. Torej, finance nas disciplinirajo skozi denarnico, ko se upremo zelenemu prehodu. Kaj nam dvignejo? Trošarine, ali pa nam dvignejo bencin, ali pa uvedejo, ne vem, podnebni prispevek. Recimo temu podnebni prispevek. Potem policija, Ministrstvo za notranje zadeve skrbi za fizični in digitalni nadzor. Ja, če ne sprejmete ugodja, če ne sprejmete naše ponudbe, da vam bo lepo, če ne sprejmete vseh teh naših optimizacij, aplikacij, kaj se zgodi, vas ustavijo z varnostnimi kameri in z nekimi, kako je ta zdaj sistem, CPAS sistemi. Vam mora biti ugodno, morate z nami sodelovati hitro, vse mora teči, nikjer se ne sme nič ustavljati, in če tega ni, kaj, kazen. Ok, njihova naloga je ta, da nam skozi medije razlagajo preko UKOM-a, da to, kar vidimo svojimi očmi, propad zdravstva, dražje položnice, da tega sploh ni, da to ni res, da je nam super, da gospodarska rast. Ampak gledajte, resnica po njihovih barvnih grafih o napredku in prepričujejo ljudi, ki v bistvu gledajo in so odvisni samo od televizije. To je grozno. Človek ima čisto mentalno shizofrenijo, duhovno shizofrenijo, potem se še mož pa žena doma skregata. Pravi, vse sem bil zadnjič tam, pa ni bilo več, kako so na televiziji rekli, da ni tako. Se so rekli, Televizija je zdaj postala kaj? Nov uradni list kričači. Nov uradni list kričač. Ja? In človek ni postal nič več drugega, končni produkt človeka je kaj? Človek je samo še neka enota. In pot izhoda iz tega. Vse to, kar smo zdaj našteli, je zelo zanimivo. A samo o tem nihče ne govori, razen mi v društvu Belis, vodi pa samo k enemu cilju, ki ga jaz imenujem protokol končnega izhoda. Vse so tudi že v Nemčiji imeli, končni izhod. Ja? Kaj pa je ta končni produkt, končni izhod? In to je preobrazba vsakega posameznika, ki razmišlja svojo glavo, ki si upa kaj reči, ki upa kaj napisati, ki upa dati kakšno pripombo, da ga spremenijo človeka v birokratsko enoto ali virišče. Virišče, veste kaj je virišče? Vir, uvir. In mi vsi smo virišče, ker je toliko virov, zato sem jaz to besedo uporabil v tej knjigi Žametna pest v svilenih rokavicah. Mi smo njihovo virišče, njihov vir življenja, oni od nas živijo. Ja, mi smo podatki. V tem sistemu človek dejansko več nima neodtujljivih pravic. Drugo poglavje zastave, itak so zbrisali zastavo vred. Zdaj smo za njih mi samo še kaj dostopne, začasne dostopne točke, dokler smo dobri, koristni in tem točkam pač podelje dostop algoritem. Jaz zdaj že par let govorim o algoritmu, najprej ste me čuden gledali, nekdo mi je rekel, da se mi malo meša. Zdaj pa, ko smo tukaj, je pač tako, če imaš digitalni certifikat, če plačuješ podnebne takse, potem imaš dostop do storitev.
Če ne, kaj se zgodi? Se sistem pred tvojimi očmi prijazno nasmeje in se suje in ne moreš naprej in ne moreš zaključiti storitve. Izključen iz družbe. In to je, glejte, ta vzpostavitev mehkega socialnega točkovanja. Točka po točka. Ne? Najprej 7 jajc, potem 15 jajčk, potem 21 in če ti je dober 33, čez pa ne smeš iti, ker je pač to so tudi Kristusova leta, ne? In to so točkovanja pod krinko vključenosti. Ja? Več točk, boljš vključen. In na koncu te poti je pa samo še ena stvar, ki manjka, to je likvidacija gotovine. Se spomnite, ko so naredili, ne vem, ko so dali vlogo za gotovino, vse so dali ta člen v ustavo. Ampak ustave več niso tiskali, ustava je zdaj v arhivu Uradnega lista in dali so jo v ustavo, ampak več ne velja. Ne? Zato, ker so ukinili Uradni list. S tem so 3. člen ustave ukinili, ker so v bistvu delitev oblasti in ker delitev oblasti ni več, je samo še represija. In zdaj, če gremo tako na koncu te poti, sem rekel, je ta likvidacija gotovine in uvedba programabilnega denarja, s katerim bo država odločila ali pa določila, da svojega denarja ne smete zapraviti, na primer, za meso, za bencin, za to hrano, za ono hrano, nad določeno kvoto. In te kvote seveda vam pa določa kdo drug kot banka. No in zdaj ta sistem 17+3 je zgrajen tako, da nima več zunanjega sovražnika. Vsaj pri nas so ta ministrstva tako narejena, da se zunanji sovražnik eliminira. Država se ne bori proti nam, ona nas prijazno objema, dokler ne postanemo popolnoma nepremični v njeni mreži. Na miru, nič hoditi, nič obiskovati, bencin podražati, avtomobile seveda zdaj vse električne. In zdaj sem celo gledal, sem se spomnil en zakon, ki so ga 2021 v Ameriki sprejeli, kjer je uvajajo tako imenovani kill switch, ubijalski gumb v avtomobile, kjer so rekli, da mora do 2026 biti to v vsakem električnem avtomobilu. Ne rečejo oni, aha, mi vas gledamo, če dobro ne voste, vam bomo ustavili avto, ampak rečejo, avto gleda, kako vozite in avto vas izključi, če niste pridni. Ugotovi, ali ste alkoholizirani, ugotovi, ali ste drogirani, ugotovi, ali prehitro vozite in vas izključi, kill switch. In zdaj to v vsa avta vgrajujejo. Glejte, to je tisto, kar jaz imenujem drugo stanje. To je postustavna realnost, zdaj, kjer se nahajamo, ne? Stanje po ustavi, ki je več ni, kjer je ustava samo še arhiv, samo še okrasni dokument, mogoče nekje na steni ali pa v arhivu ali pa kjerkoli. Vse naše življenje pa upravlja kdo? Računalnik, algoritem, program, programerji, ne? Tako kot so prekinili spletno stran, pa so dodali nekaj glasov, pa nekaj točk odvzeli, je bil programer, ne? Ampak nad programerjem je bil pa nekdo, ki mu je to rekel, da mora to narediti. Ampak v tisti kleti ga nišče ne videl. Potem pa grejo na DVK, DVK pa nima v bistvu tistega programa, ki si zapisuje, kaj je bilo delan, log.txt in rečejo, ja, mi tega nimamo, vam ne moramo dati. In mediji rečejo, ja, Ukom je bil na DVK in DVK pravi, da ne da log.txt. Normalno, se ga ni na DVK, se to je v računalniškem centru SRC v Sloveniji, ki upravlja že 20 ali 25 ali pa celo 30 let računalnike, bom rekel, vlade Republike Slovenije. Naj grejo tja, v tisti server, v tisti računalnik, pa naj tam pogledajo noter, ne pa rečejo, DVK ne da. Se DVK ne more dati, se oni niso računalničari. Oni niso hišniki spletnih strani DVK-ja. Iščejo na napačnem koncu, samo zato, da zavajajo ljudstvo. Dobro, ampak in tukaj, gledajte, je tisti pomembni ampak. Torej, jaz pravim skozi to knjigo Žametna pest v svileni rokavici, da je ta sistem v svojem bistvu krhek. Zelo krhek. Poglejmo, zakaj. Zato, ker se zanaša na fikcijo, na iluzijo, na nekaj, kar ni, ker je samo v digitalnem svetu laufa. Ko elektrika pade, kaj pa bojo takrat?
Nič, konc. Ne? Zanašajo se v bistvu na to iluzijo tudi, da smo mi kot posamezniki nemočni, da smo osamljeni v svojem nezadovoljstvu, pa daleč od tega, sploh ni res. Kajti, ko enkrat dešifriraš ta mehanizem, ko spregledaš anestezijo, sistem zgubi svojo moč nad svojim umom. Ga spregledaš in mu postaviš zrcalno sliko. In kaj je zdaj najbolj pomembno? Najbolj pomembno pa je pot nazaj k človeški svobodi. Kaj? To je analogna rezistenca. Pomeni, da zahtevamo papir, da vodimo evidence, da si zapišemo in da se ne zanašamo vse na to digitalizacijo. To pomeni vztrajanje pri analognih vrzelih. Kaj to? To je uporaba gotovina, da se čim večkrat fizično obiskujete, da se potuje, giblje, namesto klikanja v aplikacijah, namesto video, ne vem česa, zahtevamo papirnate dokumente, pa če je le možno, da se srečujemo in obiskujemo in sprehajamo in tako, da smo čim več skupaj. Zakaj? Zato, ker analognega sveta, veste, pa ni mogoče dati v algoritem, ni ga mogoče programirati ali pa pogojevati z enim klikom. In oni to dobro vejo. Zato so nas delali v času COVID-a balončke, pa pa tretja, 1000 informacij za 1000 ljudi in potem je v teh 1000 ljudi bil vsak v svojem balončku, ker se je s to informacijo ukvarjal. Torej, suverenost se ne začne s politično reformo nekje tam zgoraj, ampak tukaj in zdaj v trenutku, ko se posameznik odloči ti ali pa jaz za človeško lastnost, za človeško voljo, za človeško pravico na glas reči ne. Ko rečemo ne pogojevanju teh naših pravic z digitalno identiteto, takrat se začne človek prebujati. Takrat spet začuti, kaj je biti svoboden, da skuhaš toliko jajc, kolikor jih rabiš, ali pa toliko, kolikor jih je družini, ali pa po svoji volji, ne pa kolikor na TV rečejo. Ker imam zdajle še, bom rekel, še 2-3 minutke, dajmo zaključiti ta in čas je, da spregledamo za konec, da potegnemo črto pod to pretresljivo analizo iz teh ministrstev. Žametna pest v svileni rokavici je dejansko, gledajte, pregled, revizija, če hočete, ki vam jo pošiljamo roke kot orodje za ohranitev dostojanstva. Ni namenjeno temu, da bi nas pahnila v obup, v žalost, v spoznanje, da ničesar ne moremo, ampak kaj, da nam vrne odgovornost in da zagledamo, da spoznamo, kaj od nas pravzaprav zahtevajo in rečemo, aha, prav, kar naj govorijo, mi bomo po svoje naredili. Mi smo tisti, ki smo ustavno in pravno nadrejeni vsem tem uradnikom in ministrstvom. Ministrant je kdo? Tist, ki služi duhovniku. Mi smo duhovniki in ministrstva so naše ministrantki. Mi smo ljudstvo in naša volja je tista, ki šteje. In jaz vas pozivam, da analiziramo vsako obljubo države in se vprašamo, katero plast moje suverenosti mi s tem jemljejo. Torej, hvala za teh nekaj minut. Bilo je kratko. In dal sem vam linke, tako da zdaj, ker nas bo izključilo, se pa potem vidimo ponovno ob 19. uri. Hvala lepa za zdaj.